Specifična zima je nekoliko spremenila sam dogodek. Leta smo šli, pa smo mačkem prej prašiča zaklali, dva dni prej, da se je meso uhladil, da lahko danes delamo vse izdelke, od krvavic, mesenk in salam. Poskusili smo še tlačenko naprav danes. Letošnja zima kolinam ni najbolj naklonjena. Mi imamo zdaj zunanje temperature po 10-15 stopinj. Meso, ki je v paci, če ni v hladilnici, je v bistvu problematično že, ker koža rata sluzava, voni so neprijetni in tako tudi meso ne mora biti kvalitetne produkt. Člani zelo radi poprimejo za delo, tako sta hkrati delali dve ekipi. Ena ekipa izdeluje krvavice, druga ekipa gor izdeluje salame, zdaj trenutno takoj za salamo bo še mesene klobase napravil. Pravijo, da je za dobro salamo recept zaslužen približno 30%. Bolje je važno tistih 70% od izdelave naprej. Kam bomo to dali? Kako bomo to obdržali, da bo salama suha, zrela in prijetna za uživanje? Recepte za društvene izdelke prispevajo vsi člani. Na koncu pride zmeraj dobre izdelke. Tudi, ko damo te domače koline na samnično ocenjevanje, je... so rezultati zmeram vrhunski. Ne? Pri salamah pa tudi nismo ta zadnji, ta prvi pa tudi nismo nikoli še bili, bomo pa enkrat bili tudi prvi. Ne? Izdelke bodo tako dali na ocenjevanje v Kostanjevico, salame v Sevnico ter na društveno ocenjevanje v aprilu.